da je T6 vse prej kot dobro zastavljena naložba, je postalo boleče jasno že med samo gradnjo. Tako se TEŠ že prav vsa ta leta, vsaj od 2015 dalje, dobesedno utaplja v rdečih številkah. Lani pa je izguba z nekaj 10 ponovno eksplodirala na kar 280 milijonov evrov, kar je kljub sicer rekordnim poslovnim rezultatom v rdeče številke potisnilo tudi celoten HSE. Na naše vprašanje, zakaj oziroma kaj se skriva za temi številkami, nam danes iz HSE odgovorijo zgolj, da na poslovanje termodivizije močno vplivata tako negativni trend gibanja tržnih cen emisijskih kuponov kot regulatorne okoljske zahteve EU glede opuščanja rabe premoga. Kar nas vrne k sami naložbi. 1,4 milijarde evrov težka naložba je namreč temeljila na predpostavki, da bo v Velenju še dolgo na razpolago dovolj premoga po dovolj nizkih cenah in da bo krovna družba HSE vso elektriko, ki jo bodo zakuhali v Šoštanju, še naprej odkupovala po arbitrarno visokih cenah. Izkazalo se je, da nič od tega ne drži. Res pa so, poleg tega, močno narasle še cene kuponov na izpuste CO2. Da tudi razlogov za strateško obračanje Slovenije proč od premoga ne manjka, je ob otvoritvi sončne elektrarne Praprotno prejšnji konec tedna ugotavljal sam prvi mož TEŠ-a in HSE-ja Viktor Vračar. Nahajamo se namreč na degradiranem področju. Stojimo na več kot 130 metrov plasti v več desetletjih naloženega pepela in žlindre, ki je posledica izvajanja energetske dejavnosti na tej lokaciji. Prihodnost naj bi bila tudi v rdečih revirjih svetlejša in čistejša, napoveduje Vračar. Na tej lokaciji se je desetletja električna energija pridobivala z izkoriščanjem podzemnega primarnega vira, sedaj pa prihajamo na obnovljivi naravni nadzemni vir, torej iz premoga na sonce. Sončna elektrarna Praprotno predstavlja nov začetek, hkrati pa ohranjanje dolgoletne energetske lokacije in tradicije. A to prihodnost je preteklost ustavila v sedanjosti. Pred prehodom na obnovljive vire in novim začetkom mora Vračar rešiti bolj umazano, čeprav nujno potrebno, termodivizijo. TEŠ naj bi že lani dejansko postal insolventen, saj njegova izguba presegla polovico vrednosti kapitala. HSE je zato moral dokapitalizirati svojo hčerinsko družbo. Na koncu pa je TEŠ ironično rešila 130-milijonska odškodnina, ki so mu jo pravni nasledniki Alstoma, dobavitelja opreme za TEŠ-6, plačali zaradi protizakonitih ravnanj pri gradni. Samo lani je HSE moral dokapitalizirati oba igralca svoje termodivizije. 150 milijonov evrov je vložil TEŠ, še slabih 50 milijonov pa v premogovnik Velenje. A kljub 200-milijonske injekcije na podlagi 50-milijonske dokapitalizacije iz 2019 je HSE na koncu moral slabiti obe svoji naložbi. Premogovniku je vrednost znižal za dobre 4, TEŠ-u pa za skoraj 310 milijonov evrov. Čeprav zgolj na papirju govorimo skupno več kot pol milijarde evrov pomoči starim energetskim velikanom. S tem pa je tudi HSE leto zaključila z 227 milijoni evrov izgube. Medtem ko Vračar na slavnostnih dogodkih opisuje poslanstvo, prioritetno nalogo in obvezo HSE-ja. Zagotovitev zanesljive in cenovno učinkovite proizvodnje električne energije v okviru domačega geografskega območja in nadaljnega ohranjanja samozadostnosti oskrbe z električno energijo. Pa je vsakodnevna realnost precej manj bleščeča. TEŠ bi se namreč na robu insolventnosti utegnil ponovno znajti že letos. Ker pa izjemnih odškodnin, pa tudi možnosti za dokapitalizacije zmanjkuje, se mora ukvarjati s pripravo ocene in scenarijev poslovanja termodivizije. V SDH-ju, upravljavcu državnega premoženja, pa nam danes potrdijo, da so seznanjeni zgolj s tem, da v družbi pripravljajo načrt sistemskih ukrepov.